Dobro jutro. Pozdravljeni v 4. festivalskem pregledniku, ki povzema četrtkovo festivalsko dogajanje. Preden pa začnemo z njim, smo vam dolžni poročati še o zadnjem filmu torkovega sporeda, grozljivki Idila. Idila. Slovenija je končno dobila film o najpomembnejši stvari v Sloveniji. Tako pomembni stvari, da smo in še vedno umiramo zanjo. Alkoholu. In v Idili ne le da umirajo zanj, temveč tudi ubijajo. Kot kaže, pa je zanj ubijala tudi filmska ekipa, ki ga je prinesla s seboj na projekcijo. Odnesla pa ga ni. To so izzivi, ki so redko v bistvu prisotni. Jaz si želim kot scenograf, da bi bilo več možnosti fikcijskega delovanja, da pripovedujemo zgodbo tudi na nek način, ki je izven običajne realnosti. Se pravi, lokacij nam ne manjka v Sloveniji. Želimo si scenarijev, kjer bi bilo možno še nekaj fikcije vnesti v te odlične, idilične lokacije, ki jih že itak imamo. Za promocijo je ekipa na festivalskih hodnikih celo izobesila promocijske panoje s stripi, ki jih je za film narisal Zoran Smiljanić. Preberimo si enega. Zina. Stara okoli 25 let, študentka, ki še ni diplomirala. Molčeča in privlačna črnolaska, ki za dodatni vir zaslužka občasno pozira kot fotomodel. Na zadnjem snemanju v naravi je šlo nekaj hudo narobe. In Zina je bila prisiljena reševati golo življenje. Takrat so njene lastnosti prišle do izraza. Pogum, iznajdljivost, inteligenca. Življenje do nje ni bilo prizanesljivo. Zato ji vsakodnevna borba za preživetje ni bila neznana. Toda zdaj je bilo drugače. Zdaj se je soočila z nečim tako surovim in brutalnim, česar do sedaj še ni doživela. Pred kurba, zdaj už dobila svoje! Ob 13. uri ste lahko v glavni dvorani ponovno spremljali študentske podvige, kategorija študentski film 2. Še nekaj študentov je prišlo pokazati svoje stvaritve. Bodo tudi letos učenci prekašali svoje učitelje? Bo to mogoče uspelo Žigi Stupici s svojim exercizom. Zdaj sem se tako zapletal, kot se je zapletal film Vozel, Ane Trepše. Morda bo ona zahakljala Vesno. Ali pa se bo zadnji smejal August Adrian Brac s svojim filmom Smeh. Ne, stari nehi, ki si beden s temi naslovi in kao ful smešen, kar na pizda otvoritvi festivala, stari. Aha, okej. Je naslov filma Ester Ivakić, ki se je tokrat predstavila še v vlogi režiserke animiranega filma. Sledila sta še Živalski vrt, Maje Križnik in Alex Izeskok. Morda bo Vesno prejel Jan Marin, producent našega AKTV programa, ki je obljubil, da bo v primeru, da se to res zgodi, pred našimi kamerami spil kozarec pira, napolnjenega s smetano, se slekel in na svoja kosmata prsa napisal AKTV Forever. Ti upaš na neko zaposlitev, misliš, da jo boš našel v Sloveniji ali boš moral v Nemčijo? Takole bom odgovoril. Upam, da jo bom dobil, ampak upam, da je ne dobim v Sloveniji. Čim prej ven. Na to pa smo uživali ob stand-up nastopu Augusta Adriana Braca. Dame in gospodje, August Adrian Brac. Torej, smeh v slovenskem filmu. Vsi vemo, da smo zelo resen narod in da ga ni nekaj lih dost. Zato sem jaz poskusil s tem malim dokumentarcem malo smeha prikazati, kako se z njim ukvarjajo. Veliko ljudi služi z njim. Jaz pa ne bom zaslužil s tem filmom. Zato.
Dokumentarni film 3, ki je bil na sporedu ob 15. je prav tako potekal v glavni dvorani. V sklopu dokumentarnih filmov 3 sta se predstavila filma Hiške in Vitanje v vesolju, Sonita. Film Hiške sta zrežirala Darko Sinko in Matjaž Ivanišin, film Vitanje v vesolju, Sonita pa Jasna Hribernik. Režiserja poskušata prek pripovedi domačinov prikazati življenje v neki majhni vasici na Štajerskem, kot sta ga videla poleti leta 2014. Tevš je bil zidar in je zgradil številne hiše v okolici. Vitanje v vesolju, Sonita. Dokumentarec obravnava problem bivanja v vesolju skozi oko znanosti in umetnosti. Osnovo za dokumentarni film predstavlja slovenski znanstvenik in vizionar Herman Potočnik Nordum, raketni inženir in utemeljitelj astronautike in kozmonautike. Gre za filmski esej o človekovi želji po odkrivanju in osvajanju vesolja. Mene že tako kot že nekaj let zelo pri mojem delu spremlja ta vedoželjnost oziroma tako nekako tudi to zanimanje za povezavo umetnosti in znanosti, tako da to ni neka tema, ki bi jo jaz našla recimo, ampak je ta tema, ki jo jaz pač živim na nek način in tudi velikokrat realiziram sicer v galerijskih projektih. Ob 17. uri ste si lahko ogledali filme v kategoriji kratki in celovečerni film 4. Ko je Quentin Tarantino posnel Stekle pse, je film postal senzacija neodvisnega filma. Morda bodo Psi brez časja Mateja Nachtigala predstavljali prelomnico v slovenskem žanrskem filmu. Režiser edinega neodvisnega filma na letošnjem festivalu je glede slovenskega žanrskega filma optimističen. Živa, pravkar smo si pogledali film, za katerega je bilo na koncu rečeno, da je popolnoma neodvisna produkcija. Kako se pravzaprav lotiti takšnega projekta? Predvsem to ne bi bilo mogoče, če ne bi bilo ogromne količine ljudi, ki so pripravljeni pomagati se odreči honorarju, delati nehumane ure in se odrekati za nekaj, kar se lahko povrne sam z enim ogledom. Zato sem tudi na koncu zahvalil se Velenju, ker brez našega mesta in naših krajanov to ne bi bilo mogoče sploh. Film je v vseh pogledih popolnoma žanrski. Žanrskega filma v Sloveniji praktično ni. Kako v bistvu uspeti v Sloveniji žanrskim filmom in v bistvu zakaj je sploh žanrski film? Kot prvo, ne vem, kako uspeti v Sloveniji žanrskim filmom, kot drugo pa jaz bom rekel, da to, kar se zdaj dogaja, je dobrodošlo. In Idila, recimo, in Psi brez časja, nekaj novega. Sicer žanrski film, ne maram tega, da se to zdaj toliko potencira, ker nismo odkrili tople vode, niti približno ne. Je pa dobro, da se gre v ene stereotipe, ki niso popolnoma slovenski. In to se mi zdi najpomembna stvar. Zdaj pa noir kot sam je pa zelo hvaležen žanr. Je toliko subtilen, toliko ima enih nijans, da se da ogromno enih stvari povedati. Je hkrati lahko parodija, lahko je pa tudi resna kritika. Zato. Drugi od 3 celovečernih filmov se je skupaj s še 2 kratkima filmoma v amfiteatru predvajal ob 19:30. Četrtkov večer je bil v znamenju hip-hop. Najprej se je zavrtel kratki animirani film z naslovom Peter Peter, režiserke Karoline Nikolov, ki z videospotovsko formo sodobno prikaže zgodbo legendarnega Petra Klepca. Za njim je občinstvo z odprtimi usti spremljalo zgodbo 13-letnega fanta, ki ima multiplo sklerozo, a vseeno zelo dobro riše in repa. Tako film Peter Peter kot film Mali princ je produciral Miha Černec. Za njim se je predstavil film Utrip ljubezni, ki je zaenkrat resen kandidat za nagrado občinstva. V filmu nastopa tudi reper Zlatko, ki v njem pokaže svoj igralski talent. Režiser filma Boris Petković, ki je filmsko režijo doštudiral v Parizu, v filmu pokaže ljubezensko romanco med violinistko in reperjem. Ko sem prišel iz Pariza leta 2009, ko sem se iskal, kaj bi spet nazaj v Sloveniji delal, je bila hip-hop in rap. Glasba je bila edina, kjer sem najdel, da pač mladi ljudje nekako brez nekih zadržkov in zavor govorijo
prvič o stanju v družbi, drugič pa o nekih osebnih problemih brez dlake na jeziku. Ne računam, nismo na festivalu zaradi nagrad, tukaj smo zaradi enega dobrega druženja, tukaj smo tudi, da pogledamo filme svojih kolegov, da se družimo, da izmenjujemo mnenja, tako da ni nam to primarni cilj. Ja, zdaj že kar nekaj časa potekalo od zadnjega snemalnega dneva, tako da meni so se zdaj vmes že dogajale druge stvari, zdaj sem pa videl izdelek, tako da... Utrip ljubezni! A tebi ni jasno, da bomo mi čez 4 dni nastop? Slovenski filmski ustvarjalec, ki je doštudiral na pariški filmski šoli, ima za sabo že kar nekaj igranih, kot tudi dokumentarnih projektov. Na letošnjem 18. festivalu slovenskega filma se bo predstavil s svojim novim celovečernim filmom Utrip ljubezni. Idemo! Koncert na Letnem vrtu! To Ziher bodo kakšni založniki tam? je Boris Petković. Pa veš, stari. Mogoče pa izdamo plati. En lep večer, pozdravljeni v Pregledniku. Danes bomo govorili z 3 avtorji celovečercev, ki smo jih danes gledali na festivalu slovenskega filma. In v studiu pozdravljam že prvega gosta ta večer, Borisa Petkovića, režiserja filma Utrip ljubezni. Pozdravljeni. Dober večer. Prebrala sem, da se je ideja za film porodila med snemanjem enega vaših prejšnjih filmov, mislim, da je dokumentarca z naslovom V letu hip-hopa. Kakšna je bila ta geneza iz te prve ideje pa do tega, kar je zdaj Utrip ljubezni? Ja. Informacija je mečkaj napačna, ker ideja za Utrip ljubezni, ki takrat še ni imel tak naslov, je le malo starejša, kot je film V letu hip-hopa. Konec koncev je bil tudi V letu hip-hopa narejen kot neke vrste raziskava za film Utrip ljubezni, ki je imel takrat in drugi naslov in je bil mnogo, bi rekel, mnogo širše je udarjal kot ena, kako so ga imenovali, mladinska romantična komedija danes. Porodila se je pa tako, kot se porodijo ideje iz raznih vplivov, ki so me takrat obdajali iz tega, da sem prišel iz Pariza v Slovenijo, da sem pač raziskoval, na kaj se lahko odprem, ker sem spet, nisem mogel nadaljevati nek svoj life, ki je bil prej in sem iskal neke nove začetke in ta rap me je takrat zaintrigiral, v bistvu kot neka zvrst, zdaj seveda sam sebe citiram, ki govori brez kakršnih koli zadržkov in filmov o stanju v družbi in o nekih osebnih problemih mladih ljudi, kar recimo, če hočete, v naši žepni državci Sloveniji zelo redko srečamo, tudi za omizjem, ljudje so zelo zaprti, zelo so nazaj. Tako da nekako je to, Zdenko Vrlovc v Dnevniku je to, se mi zdi, da je zelo, ko sem mu to pač povedal, je rekel, je napisal potem, da sem našel v reperih nosilce dialoga v Sloveniji, kar se mi zdi sila zanimivo, ker morda me je res Pariz oziroma ta nek francoski l'esprit me je oblikoval v tolikšni meri ravno v tem dialogu, v smislu spoznavanja drugačnosti, toleriranja drugačnosti, radosti v dialogu oziroma radosti v nasprotnih si mnenjih, pa vendar pri tem se pravi priznavanje nasprotnega mnenja in seveda želja po tem kontriranju svojim mnenjem, ki je lahko čisto drugačno. Tako da to sem našel nekako v reperjih. To bi bilo nekako to. Meni bi pa zanimal, film je zelo zanimiv tudi iz vizualne plati, pa me zanima, če ste imeli kakšne vizualne reference v kakšnih drugih filmih, predvsem nekatere stvari spominjajo na kakšne ameriške filme. Ja, zdaj to bi se moral prav spomniti. Mislim, da ne. Jaz zelo nerad
uporabljam pri svojem delu, s svojimi sodelavci, pa naj so to igralci, direktorji fotografije, zelo nerad uporabljam reference iz filma. Čeprav jih imam kar nekaj, pa kdaj se nam tudi potem na snemanju to tudi zgodi. Veliko raje v teh trenutkih, ki še snujemo, ki še sanjamo film, uporabim kakšne reference iz literature, iz slikarstva. Ampak spet, ker je bil ta proces nastajanja tega Utripa ljubezni tako dolg in sva tudi z Markom Brdarjem začela ta film sanjati, mogoče v čist nekem drugem vizualnem aspektu, takrat, ko sva ga še sanjala in je pol tudi zaradi teh nekih produkcijskih budžetnih okvirjev, ki smo ga morali porezati, ki smo to prijavili na ta TV razpis, ki je ta scenarij v bistvu bil, jaz ne najdem v slovenščini boljšega izraza, osakačen, ker sem se dejansko kastriral v smislu zgodbe, se je to vse skupaj zelo organsko dogajalo in v bistvu z Markotom nisem mu dajal nobenih referenc, ampak sva to nekako sanjala iz nule. In Marko Brdar je en sjajen sogovornik oziroma en sjajen sogovornik zato, da nekaj štartaš iz nule, ker je sanjač. In ker tako isto sanja neke stvari in jih oblikuje zelo lepo iz neke point zero. V bistvu mi je tudi zelo všeč vajina podoba Ljubljane, pa me zanima, kako ste izbrali lokacije, ki so malo bolj nenavadne, kot jih ponavadi vidimo. No, tle bom za začetek povedal eno anekdoto, ki jo je danes povedal meni moj nekdanji študent v Parizu, Gregor Andolšek, tudi režiser, čigar film, da mu malo reklame naredimo, zgodbe iz Sekreta, prihaja v Kinodvor 1. oktobra. Pejte to pogledati, ker jaz ga sicer še nisem videl, ampak ne dvomim, da ima nek potencial. In je rekel, ker naj oba z Markotom zelo dobro pozna, je rekel, pa to je neverjetno, kako sta taka dva težaka, kako sta si to takole dobro, kako sta pač ta film tako dobro posnela. Tukaj mogoče na tem mestu bom povedal eno anekdoto, ki mogoče velja potem tudi za cel film. Medva sva skoraj teden dni sva hodila po Ljubljani in sva iskala bar za to sceno, ki se v baru zgodi, kjer reperi pridejo z Brunotom, kjer se oni gledata in tako naprej. In sva bila cela sfrustrirana, ker nisva znala najti tega bara, ki bi imel to odprtost, to urbanost, te neke stvari, da na koncu sem jaz dejansko in tudi šel v konflikt s produkcijo in sem rekel, ne obstaja in ta bar bomo naredili. In ta bar, Recycle bar, ki se mi zdi sjajen, upam, da bo kdo od mladih podjetnikov zagrabil to priložnost, smo ga naredili v podhodu Tivoli in se mi zdi, in ga je Marko seveda sjajno osvetlil in so ga scenografi seveda sjajno opremili in se mi zdi, brez lažne skromnosti, se mi zdi sjajen. Mislim, super mi je, kako to vse diha in tako je urban in je... Jaz mislim, da se obe zame lahko strinjava, da bi definitivno rade bile to tudi v realnem življenju, tako kot pravijo v filmu. Mene zanima še za konec eno vprašanje, namreč seveda je glasba najbolj pomemben mogoče element celo v tem filmu. In glede na to, da ima se tudi dosti kultnih komadov, recimo Bureka, ki ga vsi poznamo, pa tudi ta Nataša, Odklemna Klemna, bo mogoče soundtrack iz filma tudi kdaj na kakšnem dejanskem, možnost na prodaj ali pa kaj takšnega, ste razmišljali o tem? Ja, to je zdaj nehvaležno je reči, ker mi danes snemamo ta intervju, jutri bo pa nek nov nosilc se že pojavil, CD je že itak mrtev zdaj.
A bomo to na ključku, čez 3 tedne bomo mogoče rekli, da bomo to na ključku, ali bo to... Sigurno je, evo vidiš, ona pravi kar v iTunes, sigurno je soundtrack, se mi zdi blazno zanimiv, mislim, vsaj meni. Jaz bi ga poslušal tako v avtu, ko bi se pelal od Ljubljane do Portoroža na projekcijo. Mislim, da ni boljšega, kot poslušati to. Strinjam. Najlepša hvala za obisk v studiu. Hvala pa seveda filmu želimo čim več sreče, a ne? Absolutno. Super, hvala lepa. In se še malo nasmejemo v kamero 1, a ne? Ali 2, ali 3. In režiser bo rekel in stop. Četrtkov spored sta zaključila filme v kategoriji kratki in celovečerni film 6 ob 21:30. Ti si šla z Ernestom v sobo, medtem, ko sem bil jaz v nezavesti. A si ti normalen? Eto mi je povedal. Četrtkov večer je bil rezerviran za ljubezen. Najprej smo si pogledali kratki film Jana Cvitkoviča, Ljubezen na strehi sveta. Na to pa je sledila še celovečerna ljubezen. Ja, si ga videl, kje je? Meni je bil super, sploh zato, ker jaz snemam na Primorskem, ustvarili so ga ljudje, ki jih poznam in to je dodalo neko tako dodatno vrednost celemu filmu. Film me je presenetil, nisem pričakoval, da bo taka drama. Prav tako ne veš, kaj greš gledati. Tudi ta prvi film je bil super, ampak namen je bil gledati ta drugi film pa podpreti režiserja, ki je naš kolega taborniški, tako da to je to. Ne, videl sem ga že prej pač malo bolj grobo roko, to je bilo zdaj pač prvič, da sem videl to končna verzija. In kakšna se ti zdi? Ful v redu, res sem pravzaprav zelo prijetno presenečen, pač vedel sem že, kako je približno sestavljen, ampak zdaj pač, ko je vse končan, se mi je dotaknil bolj, kakor pač sem mislil, da dejansko tako malo proti pričakovanjem, pa všeč mi je, res. Leta 1976 je na svet prijokal Miha Knific. Kljub svojim mladim letom v Sloveniji že uveljavljen režiser, ki se ukvarja z različnimi umetniškimi mediji. Videospot, reklama in navsezadnje film. Svojo multidisciplinarnost in željo po spoznavanju medosebnih odnosov je zaokrožil v svojih večkrat nagrajenih filmih. Kamera je njegovo oko v svet in snemalno okolje je njegovo igrišče, na katerem odkriva globlje vzgibe življenja. Miha Knific. V studiu se nam je ravnokar pridružil Miha Knific, avtor filma 4 stvari, ki bi jih želel početi s tabo. Živijo, Miha. Zdravo. Tvoj film je v bistvu bil zadnji danes na sporedu, tako da imaš še najbolj sveže spomine na odziv občinstva. Kakšni so bili ti odzivi? Kako hitro po filmu je ful težko govoriti o odzivih občinstva. Si bil pa med občinstvom, ko si film predvajal? Sem bil. Si bil. Ja. O odzivih moram govoriti. Ne vem, bolj bilo, da vi vprašate o odzivih, kaj občinstvo govori. Meni se verjetno zlažejo, ampak se film govori o lažeh. Tako da to je poanta, ne? Se pravi, vsaki laži ima resnice in na koncu pride resnica na dan, to bomo še videli, ker film je šele štartal. Pa imam pa drugo vprašanje za tebe. Namreč, ko smo se že mečkan prej tudi pogovarjali o tvojem filmu, si rekel, da na nek način odslikava tvojo generacijo. In me zanima, v bistvu, se ti zdi, da so odnosi, sploh te pač ljubezenski, nekaj, kar v resnici najbolj zaznamuje zdaj v tem trenutku ali pa celo najbolj obremenjuje tvojo generacijo? Niso odnosi, ampak zaradi tega, ker drugih problemov nimamo, so to odnosi. Ker večina nas živi pri starših. Ker samo po sebi ni problem? Ni problem, zaradi tega, ker so hiše zgradili naši starši, ne vem, kako so jih lahko, ampak
Do 30 je vsak naredil hišo za 8-člansko familijo. To pomeni, da so bili boljši časi. Ne? In danes je pa tako, da vsi živi, mislim, veliko jih živi pri starših in zaradi tega nastanejo te problemi, da lahko 35-letnica reče, prid gor, se ta starih itak ni doma. Jaz vem, da te mladi mogoče tega ne štekate čist, ampak to je problem. Skrbi me za vašo generacijo, kaj bo šli s vami. Verjemi tudi nas. Upam, da bodo starši hiše prodali. Ker to je izziv, ker potem si mora samo stvariti življenje. In problem, ki ga jaz hočem govoriti o generaciji, je v bistvu to, da če je vse preveč lagodno, misliš, da nimaš problemov in izbereš neko stvar, za katero sploh nisi siguren, da je najboljša, ampak je najbolj varna. Zaradi tega, ker se premalo boriš za to, da nekaj ustvariš, dejansko ustvarjajo zate starši. Lahko tudi starši od punce. Sploh še imajo dosti podpalcev. In potem oni kreirajo tvoje življenje. In valjda ti gre to na kurec. Mene pa zanima, kako ste razvili karakterje. Tako zdi se mi, da so vsi precej egoistični, pa z nobenim zares ne moreš simpatizirati. Se pravi, niso samo dobri ali pa slabi. Ja, veš kako je, verjetno bi simpatizirala z nekom, ki je že od teh karakterjev, ne? Ki je že 10 let poročen, ima 2 otroka in živi v svoji hiši. Ampak te karakterji pač ne živijo tako. Edin, ki živi v svoji hiši, je dejansko Dragan, zato, ker mu je mama umrla. In tudi enkrat omeni, da je renoviral stanovanje. Če pogledaš njegovo stanovanje, je daleč od renovacije. Naj še razpredam. Prosim. Sem želiva vse tvoje znanje v tej generaciji povleči v tem trenutku. V bistvu ta generacija je še dobra. Ker generacija, ki je rojena po ali pa konec 80-ih, ima še večji problem. Ker so nas starši učili, Srbi so kretini, Bosanci te ne znajo vojne dobiti. Mi smo jo dobili v 10 dneh. Hrvati so itak luzeri, so mogli narediti totalno čistko, da so sploh se razumeli. In to je ustvarjalo en moment med ljudmi. A ste to vaša generacija? Zdaj no, jaz sprašuješ, koliko so stari. Ja. A tega pred kamerom ne smemo? To je nekaj, čemur bi se tudi mi želeli mogoče izogniti. Izogniti, ok. Jaz pa moram govoriti, koliko sem star. Ok, se pravi, vi boste še večji problemi, ja? Res upam, da bodo starši hiše prodali. A si se pri tem filmu na kakršenkoli način zgledoval po drugih filmih, ki so te navdihali na kakšen način, ali pa po kakšnem literarnem delu? Si imel kakšne take reference v mislih med tem, ko si delal? Ker tudi vizualno je recimo na določenih mestih zelo zanimiv. Na kateri? Ja, pač recimo ta prizori zabave so dosti taki trendovski, recimo, ne, se mi zdi, da pač to je ta neka, zdaj se hočem izogniti besedi hipster, ampak mislim, da je neizogibno, da je omenjava na tem mestu. Naša generacija se trudi biti hipster, sam pol nam vi rečete, da to niso hipsteri. Ne, zgledoval, da bi se zgledoval prav po nekem filmu, se nisem. Bi rekel, se mi zdi, da tudi ni, da so neke te zapleti, pa to, da se razvijajo v neko smer, ki jo poznamo. Mogoče samo Marela. Tam pri Mareli malo veš, da bo šla z Marelo vodo. Ampak je pa lepo. Je pa lepo. Lepš. V bistvu je pa fora, da je voda imela 8 stopinj. Ne morska, tako je padala dol, zaradi tega smo se priklopili na glavni kanal vodovoda. Je pa v filmu tudi zelo veliko glasbe, pa glede na to, da si tudi precej znan režiser glasbenih videospotov, me zanima, če mogoče režija glasbenih videospotov kaj vplivala tudi na to, kako si ta film režiral. Ali je kakšna razlika o tem, kako delaš videospote, pa kako film? Je razlika. Jaz v videospotih ponovadi govorim neko zgodbo. Dobro, se tudi tle imam zgodbe. V glavnem, ampak z enimi nisem nikoli delal, pa bi želel. Demolišni, recimo. Pa sem pol izkoristil to priliko, da imam lahko v spotu skoraj cel komad. Tako da, veš kako je,
jaz mislim, da glasba ful vpliva na neko ljubezensko razmerje. Ful velikrat so mi punce naredile CD. Kao, najina glasba. Eni komadi so bili dobri, tisti, ki sem jaz rekel, ostali so bili malo slabši. In je tako, da se mi zdi, da ti ostane neka glasba kot nek spomin. Spomin na en feeling, spomin na razmerje in zato sem v bistvu izbral neke komade, ki jaz upam niso usladni. Milodojka Junit ni tako sladno. Ker vse morajo biti ljubezenski, hkrati sem pa hotel, da izpadajo rock and roll, ker glavni protagonist je nekoč bil očitno hardcore, da je prva stvar, ki jo mu Dragan reče, poslušajte, to moraš slišati. Očitno sta poslušala, ko sta bila mlada, Dickie Big Hardy in ostale. In sem skombiniral v bistvu neke kultne komade iz moje mladosti, ali pa naše mladosti, z nekimi komadi, ki so nastali, ki so čist sveži, ki so novi, to je Roger and Out, pač to je zadnja plata, par let. Via Offensiva je še neizdana plošča. Katja Šulc, Tiči, so vse v bistvu neka ta obdobje. In za konec bo naredil en kompromis z patetiko, ki se je zgodila nekje vmes. In patetiko imamo vsi radi, ne moramo zanikati, če smo punksi, da to ni to. V redu, za konec še vprašanje seveda, kaj pa zdaj naprej? Greš na festivale, si sem kakšnega prijavil, kako je z distribucijo? Veš kako, glede na to, da smo zvok miksali v upanju, da bo boljše ozvočenje, v torek po noč, še nimamo planov za festivale. Javljali so se en francoski festival, da bi ga radi imeli, to je vse. Jaz upam, da bomo izborili, da ne gremo na televizijo še takoj, čeprav nova direktorica to želi. Ker mislim, da je vsak film tako kot novorojenček. Novorojenčki so v bistvu rojeni 9 mesecev prezgodaj. Ja, tako je. Od vseh ostalih živali v bistvu so novorojenčki že sposobni vsaj določenega gibanja. Mi smo čisti gibalni kreteni. In tudi film rab nekaj časa. Tako da računam, da dejansko bomo ga na televiziji gledali drugo leto, prej bo pa šel malo po festivalih. Jaz mislim, da ni dovolj socialno naravnan, da so to festivali, ampak mediteranski festivali, Latinska Amerika, sploh če se to prevede v španščino in portugalščino, italijanščino in francoščino, bi bilo super. Ker prepiri v mediteranskih jezikih spadajo zelo lepo, veliko boljše kot v nemščini. To je zelo lepa misel za konec, se mi zdi. Tudi hvala, Miha, da si se nama pridružil. Hvala vama. In se vidimo še kje drugi. Hvala. Bojana in Ana, hvala vama za pogovor. Dragi gledalci, vabljeni, da ostanete z nami še naprej, saj na programu AKTV ob 11:30 ponovno sledijo podrobnejši pogovori z avtorji filmov. Adijo!